Ali v točki Europe Direct Savinjska pripravljate tudi kaj za otroke? Večkrat organiziramo različne delavnice za otroke. V tednu, tednu Evrope smo organizirali delavnico spoznavanja Evropske unije, spoznavanje posameznih članic Evropske unije, njihovih tradicionalnih jedi. Kako otrokom predstavite Evropsko unijo? Sodelujemo veliko z vrtci, z osnovnimi šolami, kjer z raznimi igrami, ki spodbujajo to spoznavanje Evropske unije in pa spodbujajo tudi zavedanje, kaj Evropska unija je. Na ta način jim v bistvu želimo približati celoten koncept delovanja Evropske unije. Kakšne igre pa uporabljate? Pri, na primer, delavnici spoznavanja posameznih držav članic smo z uporabo določenih publikacij, ki jih tudi dobivamo od Evropske unije, ki se imenuje Popotovanje po Evropski uniji, po državih članicih, smo preko zgodbe, preko medveda, ki je popotoval po posameznih državah članicah, poznavali specifike. Na to pa so otroci v našem peskovniku sami ustvarjali določene stavbe, določene zgradbe, ki so značilne za posamezne države članice. Na ta način se tudi učili te neke raznolikosti. Kaj pa je počel medved na poti? Ta medved je potoval v bistvu po vseh državah članicah. Spoznaval je tudi hrano, užival je v španskih jedeh, spoznaval je slovensko potico, spoznal je Eiffelov stolp, spoznal je savne na Finskem, skratka določene te specifike, savno se je, zelo mu je bilo vroče v savni, na to se je moral v nešteto tih jezerih Finske pol tudi ohladiti. Na ta način želimo pristopiti mladim, predvsem otrokom, da začnejo se zavedati te neke velike skupnosti, ki jo dejansko tvori Evropska unija.